Dobrodošli, dragi davci, z vami sem Čitejnik, pozdravljeni v še enem videu GTA Online. Če se spomnite v prejšnjem videu ali pa nekaj videu nazaj, v glavnem, sem kupil eno novo garažo. In sem rekel, da bom v naslednjem videu to garažo zapolnil z avti. Teda danes je čas, da še bolj sprazdimo mojo denarnico tule na GTA Online in da tisto garažo zafilamo za avti. Ne pozabite klikniti like na video in se naročiti na kanal. Hvala vsem. S tem, ko kliknete like, samo pomagate meni in mojemu kanalu, da raste dalje in da več ljudi vidi video in tako dalje. Veš kaj, najprej se bom jaz pelo spod do te garaže, da vidim, kakaj je situacija tam, zato ker ne vem spod, kaj imamo tam točno noter. Mislim, da prvo nadstropje smo zapolnili, ne? Pol dalje pa več ne. Ne vem, kako točno še bomo zapolnili vsa nadstropja, ampak mislim, da bom tak razdelil malo, da bom naredil, ne vem, na drugem nadstropju samo superkare, na tretjem nadstropju samo, ne vem, neka vojaška vozila ali pa izvar stoka, ali še take neke fore, pač, da ne bo vse skupaj razmetano in pometano nekak. Kot kaže, imamo na levelu 1 samo super avte bolj kot ne. Tako da, ja, ta formula se je tukaj uvalila, je impostor, ne, ampak okej. V drugo nadstropje oziroma v drugo klet ali kakorkoli hočete temu že reči, drugi level, bomo dali taka vozila, ki so v bistvu vozila, oborožena vozila, ne. Zdaj smo kupili opresora MK2, Toreadora. Okej, čakaj, grem jaz zdaj gledat v ta level 2, ne. Seveda ne v tem videu vseh levelov na filo, ampak samo naslednji level in bomo jih šli predelat, ne. Vzelo bi preveč časa in drugič nijam idej, karkoli bi že sploh kupil, tako da bom rabo malo časa, da se točno vsega spomnim, kaj bi jaz tam imel noter. Ampak zaenkrat je to tak. Nič ni sortirano, nič ni organizirano, tako da pustite to zdaj. Opala. APC, skoro si me ubil, stari, kaj stalo? Ne vem, dva šem kupo, ampak čakaj, da jih zdaj sortiram prvo. Ti, debelinko, greš tam čist na začetek. Ne. Ti, greš poleg njega. Ti greš sem. Po pa, mister, ti greš sem. In, Toreador. Evo ga. Veš kaj, tega bi rad sprobal in rad bi tudi pogledal, če se da na temu kaj predelat. Tak ja, ti idi kar za volan. Zanimivi zvok motora, lega kak je, stari. Zgleda ko en buhtlček, no morem izket... Kaj puta madre, stari suka, bled, idi nahoj, kaj je? Vsi se me bojijo, ko se vozim s tem. Ja, aj gesla, gremo na chillijet s tem? Ste za? Ziher ste za. Vidim, če se da prvo... O, da se celo. What? Nekaj luči gor, grile spredne, aha. More taki biti, vidiš, da vam sprej še toto, da lahko kjerega potegnem vun z jarka, če je treba. Evo ga, mislim, da je tako ali tako toto. Windows tinted, da se ne vidi, kjeri gangsteri se vozijo noter. In to je to. Zdaj pa pravi test, ali se te luči svetijo gori. Okej, tote se, one stranske pa se ne, tako da škoda, ampak stari le to. Le kako to osvetli, stari, to ti LED bar gori, to je to? Stari, taki LED bar bi si jaz na avto dal gor. Le to, kako si osvetlim vse pred sabo. Pa zdaj glih noč, tako koliko je ura v GTA Online-u. 11 večer, gremo mi na chillijet gor. Če bo sreča, še bo glih tema, ko prijem do chillijeta in bom lahko tako properly sprovo te luči kao LED bar za offroadat, nekaj. To pa je insane, kako se vse osvetli. Ok, fantje, zdaj, če se je kdo slučajno zataknil gor na chillijetu, ga lahko jaz tu i vum potegnem s totim autom. Ni problema. What the fuck is that, je en rekel. Kaj res zaslepim NPC-je s tem? Stari, všečkam, to res všečkam. Tako bi vi mogli všečkati ta video, ta kliknite like, če še gledate. Alo, res sem salao, samo če pa res. Ma, ta voda ni nič za njega, stari, leto. Všeč mi je, mislim, da večkrat ta auto uporabljal tako za foro, ker pač... Why not? In veš kaj, dali mu bomo challenge. Ne bomo šli po navadni poti na chillijet gor, ampak bom jaz zdaj izbral neko bolj težko pot, dajmo tako reči, ne. Tako da grem tu gor. Let's go. Ajde, evo ga, spleže, ni problema. Sicer to tukaj ni glih chillijet, ampak dajmo prvo probat, če bo tu gor prišel, ker če tu gor nema prije, pol niti chillijeta ne rajem probat, ampak. Zakaj sploh dvomim v taki avto, ko je to? Oziroma, temu sploh ne moremo reči avto. Imate kako ime za njega? Če imate kako ime, pišite doli v komentare. Jaz bi mu dal ime Buhtlček. Če pa je taki, ni taki hecni. Le, kako mi je razsvetli vse lepo. Pa v first personu zdaj vse vidim. Ajde, idi gor, buhtl, ne obupaj.
Nared si bil za tak teren. Dolje šalto pa gre dalje, kaj ta njega briga. Pa ne, se grem kar solidno gor, še zbolj ni. Opazi se, da je začel malo bolj se mantrat ko prej, ampak... Gre. Evo ga, splezali smo na to goro in zdaj imamo razgled na Chiliad. Eno kolo ima v Ludvig eno. Opa, ajde, zdaj pa gremo dol. Čekaj, da vgasnem ta led bar, ker me malo moti. Nehaj se vrtet, ker če mi id počasi dol. Ne, moj buhtl. Oh my god. Sorry, buhtlček. No, nisem ki stakan zdaj tu, pa sad to ne moreš verjeti. Bom jaz to rešil. Drži se! Ah, badly se je zataknil pod skalo, ampak veš ka, imamo ga, imamo ga! Ne obupaj! Ok, dozbo, ok, vredi. Huh! Odlično, pa niti ne zgleda tako hudo poškodovan. Lej, se kar veseli zgleda, da gre dalje. What the fuck, dude. Opa, gremo v vodo noter. Je, direkt na kolem pristal, to je dobro. Evo ga. Kako dolgo še bo tema zdaj v GTA-ju? Pol štiri v jutro, Sej videli smo zdaj, kako osvetli to ti led bar, ne? Vse osvetli bolj ko ne pred mano. Vidiš, zdaj, če bi samo eno lučko imel, ne? Sej je okej, sej je ena lučka okej, nekaj vidiš, ne? Po pa led bar prižgeš. Po pa ni več zajbancija, veš kaj mislim. No ja, not gonna lie, malo je težko zavijat s tem bizgecom tukaj po totih oskih potez, zato ker če dobro pogledate, on, ko ti zavijaš, on ne obrača koles. On zavija na tak način, da ko daš gaz, pač ene koles stojijo in... Pač ja, če zavijaš, se samo ena stran koles vrti, ne, da on pol zavija. Tak podobno kot bager. Tako da je malo kinda tricky tukaj plezat gor, ne. Če sem čisto iskren, ampak... Ja, sorry, malo sem te ruknil, saj nič ni panike. Opa. Okej, to pa dajma je to tukaj. A tak pa bo šel. A tak pa bo šel, ne? Za let rabi, ta je zgleda slab z speljevanjem iz... What? Okej. Evo ga, prispeli smo na Chili Edgar, to je to. Ah ja, vem kaj še čakate, prijem zaključim video. Sorry, buhtel. Ta čas, ko se tukaj talim dol z buhtlom. Hvala vsi, da ste gledali video, upam, da ste uživali, če ste še enkrat, kliknite like, naročite se na kanal. Hvala vsi na support in adios.